Konec preteklega tedna so dijaki po Sloveniji odplesali znamenito maturantsko četvorko. Letos znova tudi na Ptuju. Za maturante je tako prišla še ena težko pričakovana prelomnica v življenju. Z maturantsko četvorko so namreč zaključili velik del svojega življenja. Srednjo šolo puščajo za seboj in gredo novim izzivom naproti. Točno opoldne je trge mnogih slovenskih mest, tudi Ptuja, preplavila množica maturantov. Ob spremljavi Štrausove četvorke iz operete Netopir so se tako poslavljali od srednješolskih klopi. Plesna zveza Slovenije je kot koordinator projekta European Quadral Dance Festival koordinirala ulično četvorko v Sloveniji in še petih drugih evropskih državah. Gre za edinstven evropski projekt, ki preko glasbe in enostavne plesne koreografije povezuje mlade širom Evrope.